ne, alternative in katere so te možne alternative. Po drugi strani pa seveda gre za vprašanje, kakšno vlogo naj v tem kontekstu odigra civilna družba. Potem bodo seveda več povedali udeleženci te okrogle mize, poleg njihove akademske kariere, ki jih poznamo tudi v drugih vlogah, samo na kratko, da jih predstavim, gospod Rado Pezdir, gospod Matevž Tomšič, gospod Janez Šuštaršič in pa gospod Lenart Škof. Lenart Škof je tudi predsednik Akademije za demokracijo, ki je organizatorka te okrogle mize in je hkrati z Janezom Šuštaršičem tudi pobudnik današnje okrogle mize. Pa kar predlagam, da najprej ona dva kot organizatorja naredita kratek uvod. Hvala lepa Zvone za uvodno besedo. Ja, s kolegom Šuštaršičem sva pred nekim časom se odločila, da bi bilo okroglo mizo na temo razmera med civilno družbo in politiko, predvsem pa v luči potrpljivih vizij politike, kot jo smo danes v Sloveniji vidimo in kot bi jo mogoče želeli videti. Sam bi tako začel, da je seveda zame temeljno kot filozofa, temeljno vprašanje demokracije in pa seveda razvoja neke družbe, katerega dela seveda politika in civilna družba, to, kako se lahko ustvarja nek prostor svobode, v katerem se potem razvijajo različne ideje, nove vizije, kar je seveda tudi skozi zgodovino pripeljalo do stanja, oziroma do stanja demokracije kot take. In v tem smislu imamo seveda, po mojem mnenju, v Sloveniji trenutno mogoče nek problem, neka vrsta zastoj ali pa neko obdobje, v katerem bi bilo potrebno na novo premisliti to razmerje. Sam sem še bolj postal nekako utrnjen v tem prepričanju, ko sem prebral zdaj že znano analizo ekonomista o stanju demokracije. Zdaj lahko seveda se sprašujemo o metodah in vrednotenjih, ampak vendarle Slovenija je označena prvič po nekaj časa kot prosta nepopolna demokracija po tisti lestvici. Kar je pa še bolj zanimivo, je, da med kriterijima, ki so najbolj pripomogle k tej oceni, je seveda vprašanje politične participacije državljanov, kar razmera med civilno družbeno politiko in pa nizke politične kulture. In jaz se bi v celoti strinjal s to oceno. Menim, da je recimo, za neko delovanje države potrebno več kot le, da civilna družba in kot recimo izhodišče moje za mojo današnjo spravo, da je recimo civilna družba neka kopija, reko, matice, svoje matice, politike, kot se v neki obliki tudi dogaja danes. Mislim, da mora tukaj biti drugače, da se mora civilna družba, torej da mora imeti sposobnost, da se konstituira kot en pomemben dejavnik, ki zmore seveda prinašati v ta politični prostor vizije. Po drugi strani mislim, da se v Sloveniji vse preveč politiko pojmuje kot neka vrste glavo tega našega telesa, če uporabim neko staro prispodobo, staro grško prispodobo družbe in politike kot body politics, se pravi neko telo družbe. In mislim, da za nek, če prispodobo nadaljujem, krvni obtok te družbe, je potrebno neko sodelovanje, neko neobirano sodelovanje. In jaz mislim, da smo se to Sloveniji priča tako v medijih z nekim precej usedanim usmerjanjem vse pozornosti samo v politiko, v rešitve, ki jih ponuja ali želi ponujati. Po drugi strani pa namenjamo celi družbi neko vrsto pomagala, kot so nekaj inferiornega sredstva, ki pač lahko ali pride prav ali ne. Jaz to analogijo zavračam in mislim, in s tem počas končujem ta uvod, da mora dejansko družba delovati kot neka skupnost, kot skupna mreža nekih odnosov seveda, in da te interakcije pri nas premalo. In za konec tega voda, zakaj je premalo, menim, da prav zaradi problema, ki pa je na strani politike, nizka politična kultura, ki jo sam zaznavam v medijih in drugod, mislim, da preprečuje, da bi se recimo določen komente, določen glasovi slišali, se pravi problem poslušanja drugega, tukaj zaznavam kot velik problem in seveda s tem se te blokade tudi ustvarjajo. Tako da moje skladišče bo nekako v tej smeri. Bi prepustil besedo takoj Janezu. Ja, hvala. Zdaj, ko smo se pred pol leta ali pol pred lov odločali s kolegi da bi, in kolegicami, da bi ustanovili začeli to Akademijo za demokracijo, sem bil jaz eden redkih, če ne edini ekonomist tam zraven. In takrat smo razmišljali približno takole. Vprašanje demokracije
bo postalo zelo pomembno vprašanje v Sloveniji. Vprašanje reform demokracije bo postalo zelo pomembno vprašanje kot nek tretji sklop reform, poleg gospodarskih in poleg, poleg reform pravne države, ne, o katerih se takrat že več govori. Zdaj, zadnjimi pobudami, ki so prišle z različnih koncev politike za neke ustavne spremembe ali pa neke ideje ustavnih sprememb, je točno to vprašanje političnih reform postalo spet tudi politično zelo aktualno in bo verjetno ostalo na dnevnem redu, se mu ne bomo mogli izogniti. In prav je seveda tako. Ampak tisto, kar je ključno pri večini predlogov, ki so bili dani, v katero smer naj bi šle ustavne spremembe, gre v resnici za reformo demokracije ali pa za reformo demokratičnih inštitucij. To je nekaj drugega kot reforma gospodarskih inštitucij ali pa kot reforma inštitucij pravne države, čeprav tudi o njih en del teh predlogov govori. Zdaj, kot ekonomist sem navajen razmišljati približno takole. Ne iščemo dobrega v ljudeh, ne, ampak iščemo, kako lahko tisto, kar v ljudeh je že samo po sebi, njihovi motivi, interesi, a ne, njihova pripravljenost ali pa volja, da sledijo svojim interesom in tistemu, kar se njim zdi prav, kako lahko to prispeva k temu, da, je, da so družbene rešitve, da družbeno življenje tudi takšno, kot ga bomo potem ocenjevali kot zadovoljivo, kot takšno, ki zadovoljuje naše pričakovanja. In po mojem bi morali tudi, ko se vprašamo, kakšne reforme, ne, demokratične inštitucije so potrebne, razmišljati na ta način. Se pravi, ne razmišljati na način, če jo pa rado predsednik vlade, ne, pa jaz finančni minister, bi bilo vse drugače. Vse bi bilo vse drugače, v tem ne dvomimo. Ampak to ni rešitev. Ne. Vsaj ne, ni dolgoročna, ni stabilna rešitev. Tisto, kar so stabilne rešitve, so spremembe inštitucij, ki omogočijo, da boljše rešitve, boljše akcije, kakovostnejše akcije prevlade. Ne. Zdaj, zaradi tega jaz predlagal in mogoče kot uvod v razpravo, bolj kot neke konkretne spremembe, o tem lahko govorimo, imam cel seznam tukaj, ampak je bil predolg za uvod, bi za začetek predlagal eno merilo. Ne. Ko se bomo spraševali v nadaljevanju, tudi danes, pa potem v naslednjih mesecih, vsi skupaj, ali so neke spremembe, ki jih je nekdo predlagal, bodi si v ustavi, bodi si v kakšnih podrejenih zakonih, ali so takšne, da si jih moramo želeti, ali ne, ne, bomo dobili neko merilo. Merilo, ki bi ga jaz predlagal, je merilo, ali bi takšne spremembe prispevali k učinkovitosti delovanja političnega trga ali ne. Ne. Zdaj, preden definiram, kaj s tem mislim, ena kratka opomba glede tega, zakaj je politični trg tako problematičen. Politični trg je problematičen zaradi nekih svojih strukturnih značilnosti. Jaz bi izpostavil tri. Eno je da, sedaj, na tem političnem trgu obstajajo visoke transakcijski stroški, združevanja, zagovarjanja nekih akcij, nekih pobud. Vsak, ki je kdaj skušal organizirati kakšno državljansko pobudo, civilno pobudo, demonstrirati proti Tešu, proti kakšnim drugim pobudam, ve, koliko energije, koliko časa, a ne, in tudi finančni sredstev potrebnih za to, da sploh neka pobuda nastane tako močna, da politika začne o njej razmišljati kot na čem, kar je treba vsaj onemogočiti, če želijo upoštevati, se pravi, da sploh prizna neko relevanco tej pobudi. Druga stvar je to, da so politiki, a ne, ljudje, ki prevzemajo politične funkcije, tipičen primer tega, če v ekonomiji rečemo experience goods. Ne. Se pravi, to so tiste dobrine, katere kakovost ugotoviš še takrat, ko jih uporabljaš. Ne. To se pravi, še, a ne, recimo za cel kup dobrin lahko naprej oceniš, preden jih kupiš, preden jih začneš uporabljati, da so kakovostne, ali ne. Pri politikih se to ne da. A ne. To se pravi, šele potem, ko nekdo, ki smo ga izvolili, ali pa ki so ga izvolili naši sodržavljani, in za katerega smo mislili, da bo recimo mogoče čisto podoben predsednik vlade, začne to, ali pa minister začne to funkcijo upravljati, še takrat se naučimo,
in ugotovimo, kakšni v resnici, kako bo ravnal. In tretja stvar je seveda nepopolna izpeljljivost pogodb. Če bi danes recimo nekdo rekel, da je volil neko stranko, ki je vodilna vladna stranka, zaradi tega, ker je v njenem programu pisali, da pokojninska reforma ni potrebna, ne? Danes pa seveda stranka počne točno to, kar v njenem programu piše, da ni potrebno, je to sicer lahko primer politične zvijače ali pa izpolnjevanje obljube, ki jo nisi dal, ali pa kršenje obljube, ki se jo dal implicitno v drugo smer, ampak to ni izstreljivo na sodišču. Ne? Čeprav si morda svoj del pogodbe, recimo to, da si podprl takšno stranko na volitvah izpolnjeno. Vse to so problemi, zaradi katerih politični trg ne more delovati tako dobro kot ekonomski, lahko pa deluje bolje, kot deluje. In tukaj, in s tem bi končal, sta pomembni obe merili. Ne? Se pravi, eno je merilo na strani ponudbe, to se pravi, potrebujemo rešitve, ki bodo omogočile večjo politično konkurenco in tukaj ne mislim samo novih strank, drugačnih strank, drugačne konkurence, večje konkurence za mesto v parlamentu, ampak večjo možnost konkurence oblikovanja državljanskih pobud, nekih ciljno-družbenih pobud, tudi v, izven tega parlamentarnega prostora, to se pravi v temo, ne, če mora je kolega rekel, civilna družba. Druga stran je pa seveda stran popraševanja, ne, kjer pa seveda gre za vprašanje, da potrebujemo spremembe, ki bodo ljudem omogočile, da bolj neposredno ali pa z večjim vplivom prvič vplivajo na odločitve in predvsem, kar je zelo pomembno, nadzirajo obnašanje politikov. Se mi zdi, da veliko tistih stvari, ki nas moti, ki so predmet kritike, bi pomembno zmanjšali, že če bi znali ustrezno nadzirati obnašanje politikov, tudi če morda osebinske odločitve ne bile potem vedno takšne, kot bi ustrezale konkretne osebe, ampak ki bi jih ne bi ocenjeval kot dobre, še vedno, če bi preprečil te glavne ekscese v samo obnašanju, bi s tem seveda bistveno izboljšal kakovost tega, kako se politika dogaja v naši državi. Ne. To se pravi, oba ta dva kriterija moramo uporabljati. Kaj je učinkovitost trga? Učinkovitost trga je točno to. Ne. Ali na ponudbeni strani prihaja do ustrezne lokacije, se pravi, ali dobimo najboljše ljudi, ki se najbolj trudijo, ali pa najboljše proizvajalce, najbolj sposobne za to, da zagotavlja neke dobrine in ali te dobrine, recimo neki politični produkti, so takšni, da v najboljši meri zadovoljujejo potrebe ljudi. Ne. Se pravi, to je ta kriterij. Mislim, da bomo pa šli še do kakšnih bolj konkretnih predlogov, koliko to uresničujejo. Zdaj, glede na povedano, se nekako zdi kot, da je nezaupanje s trenutno politiko tisti razlog, ki vodi k večjem angažiranju civilne družbe. Pa bi kolega Tomčič vprašal, ali je ta logika v bistvu pravilna, ali ni potrebna za neko zrelo demokratično družbo, da kot enakovredna partnerja seveda vsak svojega vidika se delujeta na eni strani civilna družba in na drugi strani politika. No, to seveda vsaj na načelni ravni drži, ne, tukaj civilna družba, ne, tukaj seveda ne bi zahajal zdaj v neke teoretske ali ne vem kakšne konceptualne definicije, ne, katerih je mnogo, kot velja praktično za vsak, recimo, koncept iz družbene teorije, ampak nedvomno ta neka povezava med, recimo, politiko, demokratično politiko, o tej seveda govorimo, in pa civilno družbo nedvomno obstaja, ne, tukaj to že, recimo, od, recimo, to, ki je bila naprej, ne, znano, ne, da neka vibrantna, aktivna civilna družba, ki temelji na nekih samozavestnih, angažiranih državljanih, da je tista, ki nekako prispeva k razvoju demokracije. Zato dejansko lahko tukaj pač civilno družbo in razumemo kot enega, recimo, temo od družbenih pogojev demokracije, oziroma kot je en od temeljiteljev politične sociologije, Seymour Martin Lipset, to označil z izrazom social requisites of democracy, ne, in tudi med temi je tudi seveda civilna družba igra neko pomembno vlogo, ne, kot dejavnik spodbujanja, pač opravlja zelo različne, lahko bi rekli temu, demokratične funkcije, od samega nekega nadzora na to oblastjo, ne, da pač civilna družba preko raznih pobud, inicijativ, peticij, česarkoli že, dejansko bdi in po potrebi nekako opozarja na neke disfunkcije v delovanju
oblasti, o delovanju nosilcev moči v širšem smislu. Potem je uprava seveda neko funkcijo informiranja državljanov. Zopet, ta funkcija je zelo tesno povezana z funkcijo nadzora. Ne. Po ne nazadnje, civilna družba deluje, angažma ljudi z področju civilne družbe deluje v funkciji recimo krepitve nekih kompetenc državljanov. Ne. Državljani, ki se angažirajo za neko stvar, ne, s tem dejansko si vzpostavljajo neke demokratične, neke civilne kompetence, v smislu tega, kako nastopati v javnosti, kako javnost pripričati za svojo stvar, kako nastopati napram organov oblasti, denimo, ne. In konec koncev civilna družba, angažma na področju civilne družbe lahko nekako prispeva tudi k nekemu krepitvi zaupanja, ne. In to so pač znane razne teorije, ne, da je ta takvani socialni kapital, ne, kot tist nek resurs, ki temelji na nekemu sodelovanju, recimo povezovanju ljudi, ne, da se nekako vzpostavlja ravno, oziroma da se ga vzpostavlja preko prakticiranja, recimo, sodelovanja ljudi v raznih civilno-družbenih inicijativah. Ne. No, če na eni strani rečemo, da je civilna družba pomembna dejavnik, recimo, krepitve demokracije, kot nekega tega specifičnega tipa političnega ureditve, velja pa tudi seveda, da je nek politični okvir, neka politična ureditev, ne, je tukaj zelo pomembna za to, da civilna družba sploh se lahko razvija. Tukaj pač sta predvsem pomembni demokratična država in pa pravna država. Demokratična država z vsem kompletom pravic in svoboščin, državljanskih pravic in svoboščin, ne, je tista, ki je pač pogoj, znotraj katerega sploh lahko pravna država, lahko civilna družba deluje. Podobno seveda velja za pravno državo, ne, pač neka jasna pravila igre, ki se jih morajo pač držati vsi državljani. Neka možnost, da se ta pravila igre implementirajo, se konec koncev sankcionira tiste, ki kršijo ta neka s konsenzom določena pravila igre. Ne. To je seveda tudi pogoj za to, da civilna družba lahko funkcionira, ne. Da pač imajo ljudje neke temeljne institucionalne pogoje, da se organizirajo, da se povezujejo med sabo, da izražajo svoja mnenja brez da prihajajo javno s svojimi inicijativami brez nekega strahu ali pa nevarnosti, da bi bili zaradi tega sankcionirali, da bi razni nosilci moči nekako to svojo moč zlorabili za to, da bi to vrstne inicijative preganjali. Se pravi, tukaj lahko rečemo, da med demokracijo, demokratično državo, ki pravna država seveda je njen integralni del, in pa civilno družbo dejansko obstaja neko vzajemno razmerje, enega brez drugega v bistvu tukaj ni. Če to konkretiziramo, društvo za pravno državo, kakšen je razlog nastanka v zadju, glede na to teorijo, ki smo slišali? No, zagotovo razlog za nastanek tega društva ni bil tako. Jaz bi samo prekinal, ne? Rad bi se zahvalil, jaz sem Dejan Kovačevič, ne? Rad bi se sam zahvalil za podporo. Zbrali smo 2500 pisovesti, hvala. Dejan, dobro si naredil. Dobro, samo toliko. Povem, zakaj to se je zdaj zgodilo, zato ker Dejan je lihkar, to je bodoči član našega društva, včeraj smo zbrali podpise za razpis referenduma in oblast se je toliko stresla, da Dejan mora zdaj leteti direkt do ministrice, kjer se trese, kaj bomo zdaj naredili naprej. Se bomo potrudili. Ok, Dejan, hvala. Se upravičujem za to. Se pravi, samo društvo za pravno državo ni nastalo kot neka večja zgodba, kot opozoriti na nek poseben kanal, preko nekega posebnega kanala, da je pomembna pravna država in da je pomembna ekonomska dimenzija uveljavitve konkurence na trgu. Se pravi, za tem ni stala večja zgodba kot je to. Večja zgodba je nastala s kasnejšim korakom, ko je pravzaprav se izrazilo tako veliko povpraševanje po minimizaciji anomalij, ki nastajajo znotraj pravne države in v dejstvu, da je po 20 letih neučinkovitosti, nehigieničnosti institucij dejansko prišlo do trenutka, ko se moramo vprašati o temeljnih postulatih tega, kar sestavlja našo državo in institucije. In zato pridemo do nekega absurda, da nastane po 20 letih
neke demokratične države, društvo, ki brani pravno državo. Vendar je to eden izmed kanalov, kako lahko to nastaja. Sama civilna inicijativa je bila po mojem mnenju v Sloveniji omejena predvsem s tem, ki v resnici ni bila zelo neodvisna, ampak je v večini primerov tangirala na kakšno izmed političnih strank, oziroma je bila njen podaljšek v neki drugi sferi družbenega. Mogoče to za sam uvod, kasneje mogoče še kakšno idejo rečem pojasnitev temu, kaj je institucionalna nehigieničnost. In mogoče zvezi s tem, kolega Škopšek je dal s tem razmerjem med civilno družbo in politiko na to, kar se navezal kolega Pistir. Ja, lahko se navežem direktno, ker končno namen same akademije demokracije je bil potem seveda, da se tudi besedo, ki je stalno prisotna, na nek način znova ponudi v javno razpravo. Ne. Spravi, demokracija je samoumevna bila v Sloveniji 20 let, vendar se pokazalo, da je prinesel veliko anomalij, veliko nekih nepravičnosti, ki bi se seveda dalo preprečiti. Zdaj, med nekaterimi recimo, argumenti je bilo, vse to se je dogajalo tudi v ZDA pred 100 leti. Ne. Se pravi, ampak ravno to se ne bi smelo dogajati tukaj, zaradi teh izkušenj, ki jih že imamo tukaj po svetu. Če se seveda vrnem k temu, k naši naslednji temi, prej si omenil nezaupanje. To je bilo seveda že tudi izmerjeno z določenimi pač, inštrumenti v okviru merjenja javnega mnenja in jaz verjamem, da nezaupanje je realno v politiko. In vprašanje zdaj, kako preseči to zel, recimo, ki je med politiko, ki po mojem mnenju vse ponuje kot nekaj, kar je odrezano od življenja državljanov. In po drugi strani še to bi pozoril, da seveda tukaj se pridružujem eno svojemu pač, vzornik, recimo političnemu filozofu Corneliusu Castoriadisu, ko pravi, da ni smisel politike ustvarjanje boljšega življenja, sreče in dobrega, prinašanje dobrega, ampak preprosto svobode, ne? S katero potem dajte nam svobodo, s katero bomo seveda sami tudi lahko delovali in razvijali boljšo, recimo, prihodnost, rečemo utopično. Ne? Pravi, da je treba doseči ta pomik od neke retorike, od pavšalnih floskul, da se dela na boljšem, na srečnejšem, ne, na neki boljši prihodnosti, kar pa seveda ni dovolj, ker radikalni problemi so tam, kjer je recimo, vprašanje pravne države, na to je pozdravila tudi naša prejšnja diskovna konferenca in seveda v kontekstu tudi tega kolega Pozdir dela. In drugi radikalni problem zame, osebno kot pač filozofa, nekoga, ki razmišlja celo male z ozadja, ne, je pa ta, kako se bodo državljani lahko še v družbi, ki je dejansko tako polarizirana po eni strani in po drugi strani tako prepuščena vodstvu recimo, samo enega razumevanja politike, kako se bodo državljani lahko vrnili v ta prostor, ki bi mogel biti odprt. Se pravi, jaz to popolno demokracijo, če rečem, seveda v okviru tistega, kar sem prej omenil, ne, full democracy je bo po mnenju The Economista je pojem za popolno demokracijo, kar se daleč ni popolno, pa gre samo za pač nek sistem, ki deluje po nekih standardih, pot v to je kjerkoli, ne samo pri nas, povezana s tem, da bodo državljani sposobni seveda si zamišljati določene vizije, da bodo to sposobni, bo mogli nekaj več seveda se pojaviti kot samo usmerjanje ali ponujanje nekih rešitev strani politike. Zato jaz vidim v celini družbi in seveda vse, kar kolega Tomšič rekel, absolutno razumem, podpiram, vedno pa želim še nekaj več, se pravi, da civilna družba seže še en korak nazaj do posameznikov, ki seveda sestavljajo, in da ti posamezniki za svojo svobodo lahko ustvarjajo te alternativne vizije. In tukaj se dotikamo ogromnih tem, ki moramo odpirati vzgoje, izobraževanja. Sam pa meni se, da če bi začeli že pri vprašanju politične kulture, bi prišli tukaj že korak dlje. Pravi, če bi načeli vprašanje politične kulture Slovenije in njenih, recimo, njenega vpliva na dejansko stanje države. Če se spomnim neke definicije francoskega politika Roberta Schumana, ki je rekel, da je demokracija oblika vladavine, ki se stalno spreminja, razvija. Zdaj, Janez, prej se omenil, da so možno neke določene alternative od demokracije kot oblike vladavine, kot je poznamo danes. Mogoče bi bilo zanimivo slišati nekaj tak možnih rešitev ali pa poti, če temu tako rečem. Ja, jaz sem tudi
malo pregledal te predloge, ki so zdaj bili pač v nekem dosti še nekonkretnem jeziku podani. Zgleda, da se bo veliko vprašanj vrtel okrog, ali pa veliko debat vrtel okrog parih vprašanj, pa morda ne okrog vseh, ki so pomembni. Eno vprašanje bo gotovo vprašanje volivnega sistema. Tukaj mislim, da obstaja neko precejšno soglasje, da sistem, ki omogoča strankam z mehnim številom glasov in z mehnim številom poslancev, da v veliko primerih odločilno vpliva na odločitve vlade, pač ni verjetno dober sistem, to se pravi, se išče neka rešitev, ki bi omogočila sestavo vlad iz manjšega števila strank. Zdaj obstajajo rešitve v smeri, recimo, da je dvig praga za vstop v parlament, druga rešitev je večinski sistem, ki je bil predlagan, ki pripelje več ali manj do tega, da imamo vlade iz ene stranke, lahko je, na težko se sprej pogovarjala nekaj podobnega nemškemu kombiniranemu sistemu, ki omogoča približno učinkovite vlade z manjšega števila strank, kot jih imamo ponavadi pri nas. Potem so bile pa še druge ideje, recimo neposredno volitev predsednika vlade. Ne, to je bila ena moja ideja, ki ima se, da mrz kakšno omejitev. Važno je, da so vsi te predlogi dani, da se v njih diskutira, da se odprto pogovarjamo o njihovih plusih in minusih. Nihče od nas, pa saj jaz, gotovo nisem strokovnjak, ki bi si upal reči na koncu, da imam neko zelo dokončno presojo o tem, kaj je boljše. Tisto, kar se mi zdi pomembno poudariti, je seveda to, če bomo šli z volilnim sistemom v smer, ki bo omogočil učinkovitejše vladanje, ne, bo to dobro v tem smislu, da bomo hitreje dobili rešitve za probleme, ki jih in tudi te rešitve izpeljali. Ne, ne pomeni pa se, da samo po sebi dobro rešitve vedno dobre. Ne. Se pravi, učinkovita vlada lahko učinkovito sprejema dobre ukrepe ali pa slabe ukrepe. Ne. Zdaj, takrat, ko sprejema slabe ukrepe, bi si želeli, da ima ona učinkovita. Ampak to ni rešitev, ne, da bomo zdaj vsaki sprot ocenjevali, aha, za to vlado si pa želimo, da je bila učinkovita, za kakšno drugo si pa ne bi. Ne. Mislim, da je prav, da damo vladi sploh to institucionalno možnost za učinkovito vlada, seveda pa potem, ne, tako kot pogosto razmišljamo v ekonomiji, če z enim inštrumentom, recimo z volilnim sistemom, ni mogoče doseči vsega, kar bi rad, potem je treba pogledati, kje so inštrumenti za to drugo, se pravi, kje so pa inštrumenti zdaj za kontrolo vlade. Ne. In tukaj prijemo druge teme, v kateri je ogromno govora zadnje čase, to vprašanje referendumov. Tukaj so bili različni predlogi. Jaz mislim, da je edini problem, ki ga imamo z referendumi v Sloveniji, je pa ta velik. To, da je pač referendum prepogosto orodje, ki ga uporabijo politiki za to, da se s pomočjo državljanov borijo drug proti drugemu, namesto da je bilo to orodje, s katerim se državljani borijo, če tako rečem, narekovaj, za to, da bi omejili oziroma korigirali odločitve politikov, ki se jim večinsko zdijo napačne. Ne? Zdaj, zaradi tega se mi zdi, ampak to se mi zdi, da je zelo enostavno popraviti, pač treba ukiniti možnost, da poslanci zahtevajo referendum, treba ukiniti možnost, da državni svet razpiše referendum in potem bomo že zelo blizu temu. In tukaj se mi zdi, da ideje, ki prihajajo, so različne, niso vse v tej smeri, ampak nekatere pa grejo v to smer. Potem so pa stvari, o katerih ni veliko govora, pa ga je premalo, pa po mojem moralo biti več govora. Eno vprašanje parlamentarnega sistema. Ne. O tem je malo govora. Ne. Se pravi, o tem, ali je državni svet sploh smiselen, ne. Ali ga bilo treba kako drugače zasnovati. Državni svet, kot je zdaj, je svim predvsem to podaljšeno roko nekih korporativistične strukture družbe. Se pravi, ljudje, običajno, pogosto so to fizično iste osebe, ki sedijo recimo v ekonomsko-socialnem svetu, potem sedijo tudi v državnem svetu, imajo v bistvu dvakrat glas, ki lahko ključno vplivajo na odločitve, jih skušajo blokirati in tako naprej. Ne vem, če je to smiselno, ne vem, če je tako mehne države, kot je slovenska, da je smiselno, da bi imeli regionalno sestavljen državni svet, tako se mi zdi. Samo vprašanje državnega sveta je zelo resno vprašanje, ker načelno ima to vlogo kontrole odločitev državnega zbora, ampak se da vprašanje na kakšni interesni osnovi
je pravzaprav sestavljen, s kakšnim interesom to vlogo ima. In če nismo sposobni definirati teh interesov na pameten način, potem mogoče boljš, da to prenesemo nekaj drugam. Potem je vprašanje, oziroma za državnega sveta ni, ne. To je vprašanje, recimo, zdaj se veliko govori o predčasnih volitvah. Možno je tudi ena druga rešitev, ne, ki je moj kolega enkrat mi je razlagal, ta rešitev bi bila, da vsaki dve leti izvolimo polovico poslancev. Ne. Kar bi pomenilo, ne, da recimo bi zdaj imeli volitve, kjer bi tiste poslance, ki smo izvolili pred štirimi leti, polovico državnega zbora, izvolili še enkrat iste ali pa enake. To je pomenilo, da bi se v situaciji, kot je zdaj, verjetno sestava državnega zbora preko spremenila in bi v naslednjem koraku pomenilo, da bi moral predsednik vlade zelo resno razmisliti, kako bi oblikoval koalicijo, ki ga bo še naprej podpirala, če bi to spolno možno. Ali pa bi nastala nova koalicija, ki bi naredila tisto, zaradi česar danes veliko ljudi govori, da je bilo predčasno volitev potrebne, se pravi, da se vodenje vlade in sestava vlade preko spremeni. To je mehanizem, ki ima tudi svoje tveganje, ne, ali bi potem politiki vse čas bili v nekem predvolilni ekstazi, morda, ampak mislim, da bi se večkrat pomenili volitve, bolj bi se ljudje naučili to ekstazo prepoznavati, njene znake in teže bi seveda padali na finte predvolilnih ukrepov, ne, na predvolilne bombončke in podobne zadeve. Se pravi, to se mi zdi ena zanimiva ideja. Ker predčasne volitve se moraš vedno nekdo odločiti, da ne, če imaš angleški sistem, so pol orodje, ki ga spet politiki potegnejo, takrat, ko ocenijo, da je bilo to za njih dobro. Ne. Če pa imaš nek predpisan mehanizem, kjer se recimo polovica parlamenta zamenja, pa to samo po sebi ljudem vsake dve leto mogoče, da vpliva. Ne. Če pa neka vlada odlično dela, bo pa dobila dvotretjinska večina, pa bo lahko delala še boljše potem. Ne. Skratka, to je ena taka ideja. Zadeva, ki je zelo problematična za pogled, je vprašanje financiranja strank. Kot jaz razumem, ta sistem izredno preferira stranke, ki so že v parlamentu, več se je držav, kot imaš več denarja, dobiš. To je sedaj tipičen protikonkurenčni ukrep, če bi to nekdo prijavil Soršaku, pač po namest njega bi najbolj moral ugotoviti, da je to državni ukrep, ki subvencionira dominantne igralce na trgu in to je sedaj nedopustno. Ne. Samo problem je, da se da za politični trg na okaterne zakonodaje, bi pa bilo dobro, če bi jo imel. Naslednja stvar je zmenil število mandatov, pa število let, ki jih lahko ljudje preživijo na političnih funkcijah. Ne na eni, ampak na kateri koli se pravi. Če nekdo bil 8 let poslanc, ne more biti potem še 4 leta minister. Če nekdo bil 4 leta minister, ali pa 8 let, ne more biti potem, mora potem kandidirati za poslansko mesto. In tako naprej, še kakšne druge ideje so, ampak mislim, da za začetek bo dovolj. Če se strinjate, bi vas potem kar povabil k raznim vprašanjem, komentarjem, dopolnitvam. Še en tak predlog imam, mogoče bo to bilo do koga razbuda, pa nekaj je rečeno. Ampak veliko se pogovarjamo o ekonomsko-socialnem svetu, je smiselna, ni smiselna in tako naprej. Jaz sem tak lep predlog, ekonomsko-socialnem svetu je gotovo smiselna, če skočijo delodajalci, pa delodajalci med sabo pogovarjati, tako nekaj je tam dela vlada. Ne. In namest, da vlada zdaj se ukvarja s tem, če se bo sploh hotel s tem ukvarjati, kako uzakoniti ekonomsko-socialni svet, koga vse tam noter meta, ne, okoli delodajalcev, delodajalcev. Še oni, ki sami sebi jemljajo delo oziroma si dajo delo kot samozaposlenje, ne, ali civilno družbo, ne, koga zdaj tiste, ali mora biti njegovo društvo noter, ali mora imeti neko društvo za sabo, recimo uspešno referendumsko kampanjo, da dobi pravico po članstvu ekonomsko-socialnem svetu. Najbolj enostavna stvar, ki je vlada lahko naredila, da se ekonomsko-socialnega sveta izstopi, pa reče, vi se pogovarjate, kako se hočete, pa na vsake tog časa se znate o tem, kaj ste se pogovarjali, tako kot nas se znanja cel kup drugih državljanskih organizacij in tako naprej. Bo s tem seveda ta igra precej drugačna. Ne, ben se ni razpogledal. Ja, prosim. Zdaj ste reči, da to bom par deset, pet minut. Gledajte,
zanesljivo živo v ukupni državi, v ukupnem času. In to, kar ste povedali, je trikrat res vse. Torej, način vladanja, kot je zdaj, ni nič kaj dosti spremenjeno. Rad bi povedal, pa povedajte, ko debatirate, ko debatiramo o pravni državi, hitre je v pravno državo. Stali debatirali. Imeli so zakone, da se predvarjali. Ubijali so, ne da bi si to vzali. Kar se tiče pa demokracije, da, če se vsi spomnite, še enotnih jeder iz tiste socialistične Jugoslavije. Zdaj, ki bo šli pa glasovati, takrat je šlo za to, da bi pač srčna bila poradnjena. Tudi v tej državi ni bi smeli imeti preširna meseci za pol ure v predstavni šoli. Torej, tako se je zanesljivo, se je takrat se vse to tudi sfižilo okrog demokracije. Seveda je, zanesljivo je, demokracija je slaba vladavina. Kot veste, ne, najboljša od teh kuna. To ni moja ugotovitev. Da pa je v vsakem režimu, tudi v totalni diktaturi, če so ljudje pošteni na oblasti, je lahko dobro gre. Staroavstrijski cesar je dobro vladal in so bili ljudje še dolgo časa pri tem zadovoljni za staro Avstrijo. Ko je vse skupaj spadlo. Da pa pri nas tega ne ločimo, da ne ločimo, da je treba poštenja imeti nekaj, če hod, da lahko vlada. Pa ne gre za tiste, ki so na vlasti, gre za tiste, ki jih vodijo. Tam je pomanjko. Tam je manjko in ta manjko se bojim, da je ne ločijo. Jaz sem pripadnik te stranke, te pozicije, konc, pa ne delajo kar koli hočejo. Tem je velika napaka. Jaz mislim, torej, nisem sociolog, zato bom se zelo lahko predsvejal mojim kakšnim debatam, ker pač govorim bolj o kvečki, logiki, o čem odkoli drugemu. Vendar, zanesljivo to, kar sem vas slišal, nekaj zadev, kako poskušati regulirati, bi bilo dobro. Vendar, če že pogledate, če predčasne volitve, so praktično nemogoče. Ne? Se parlament se ne voli. Večina teh v parlamentu je taki, ki izdigujejo roke, vejo, kdaj morate dignuti roko. Drugi šmer pa so pa dobro plačali, nikjer več ne bi nobil. Če bi šel ven, bi izverjetno ostal tako in točno. Sem pa zelo ponosen, da ste se sociologijsko spravili. No, fej. Čina ste meni, kako Jaz sem tehnik, torej, vizlodo matematične stroke, jaz seveda ne ročim vsega dobro, zato me ne vidim za slevo. Mislim pa, da je tam to glavna potreba in sem to zelo dobro pripravili. Hvala lepa. Mogoče lahko gospod Petir omenil s tem, ki je zanimanjem neki dinamičnost. Ne? Kje bo vaše bi bile mogoče spremembe in kakšne? Dve zadeve že je Janez dobro povedal in sicer gre za državni svet in za ekonomsko-socialni svet. Oba organa nista posvetovalne narave, ampak sta organa, ki lahko neposredno vplivata na izvajanje vladnih politik oziroma na sprejemanje in modifikacijo obstoječe zakonodaje. Kar zagotovo pomeni, da nekaterim po definiciji interesnim skupinam je dana zakonodajna in izvršilna moč, čeprav same niso bile nikoli podvržene demokratičnim postopkom izbire na političnem trgu. Se pravi, če se danes sprašujemo, kako je možno, na primer, da sindikati lahko blokirajo najavo izvajanja reform in temu primerno modifikacije zakonodaje. To seveda vsem možno, ker imajo, čeprav nikoli niso bili voljeni, institucionalno pot preko državnega sveta in ekonomsko-socialnega sveta, da tam pravzaprav vse blokirajo. Ne? In dokler obstaja takšna institucionalna nehigieničnost, je ne mogoče pričakovati, da bi v katerikoli politični konstelaciji politika sama bila močnejša od interesnih skupin. Ne nazadnje, velika nehigieničnost vlada tudi na področju institucij, ki se jim rečejo regulatorji posameznih trgov,
Kajti, ne glede na to, oni po definiciji so tam zato, da upravljajo nadzor in zagotavljajo stabilnost posameznih trgov. Ne? In ne glede na to, ali so pri tem delu učinkoviti ali ne, ne pride do nobene posebne reperkusije. Hočem reči, če, naprimer, če že deluje sodna veja oblasti, pa regulator ne deluje, potem je anomalija na trgu še vedno možna. To smo imeli pričal možnost videti po primeru bančnega kartela in po primeru elektrokartela. Čeprav so sodišča nekaj razsodila, regulatorji obeh trgov niso delali in zadeve niso bile izpolnjene. Posledica tega je bila nestabilnost in seveda ta prvi, ki bi mogel urediti to nestabilnost, je vlada. Ker je vlada dejansko z premierjem upravitelj države in po ustavi mora zagotavljati stabilnost v samem sistemu. Ker tega ni počela, ker je prepusti ni nobenih, so bili regulatori 20 let več ali manj mrtvi v tej državi in še vedno so. Ne nazadnje, jaz sem povedal samo dva primera, ampak bolj oči bodeči primeri so zgotovo pivovarna Laško, Istra, Benz in Merkur, ki je prihajal do ali do anomalij na bančnem trgu, pa je to regulator tam dovolil, ali do netransparentnih povezav in omejevanja konkurence, pa je spet en regulator to dovolil, ali pa do prevzemov, ki so bili izrazito mimo bežnica obstoječi zakonodaji, in to tudi nek regulator omogočal. In so bili popolnoma mrtvi, zato je bilo jasno, kakšen bo izid tega. To sta dve veliki institucionalni nehigieničnosti, ki bi bilo potrebno odpraviti. Ta prvo zadeva zagotovo z tem, da se tistim, ki niso voljeni, ne da možnost izvršilne in zakonodajne moči in da so regulatorji podvrženi, druga varianta razreševanja nehigieničnosti, nekim skrotnim stresnim testom podobno kot banke in se dejansko preverja njihovo delovanje, hkrati se pa osamosvoji delovanje teh agencij. Kot veste, pa pred tem bomo zaključil, je bil velik problem urada za varstvo konkurence, ker ne more delovati samostojna agencija, čeprav bi vsaj pri poročilih in zahtevah OECD moral, pa je vseeno stal pod ministrstvom za gospodarstvo, zato da je bil pač omejen v avtonomiji. Zdaj, a je omejena? Ne. Ne vemo, ne moramo dokazati. Je pa jasno, da je obstaja, ker ni avtonomen, neposreden kanal iz politike v delovanje tako podrejenega urada. To sta, mislim, da dve najpomembnejši stvari. Jaz bi tukaj dal še eno vprašanje, glede na to, da je Janez omenil predvsem politični vidik alternativ. Kakšno alternativo bi pa lahko predstavljala civilna družba, in sicer z ozirom na njeno strukturiranost v Sloveniji? Bože kolega Tomšič, kolega Aško. No, alternativi demokratični politiki, ne, recimo, če smatramo demokratično politiko, pač ves celoten ta institucionalni sistem plus ključne akterje, predvsem politične stranke, tukaj civilna družba nikakor ne more predstavljati alternativi temu. Ne. Tukaj pa imamo dejansko dve sferi, ki sta obe pomembni, ki nekako dopolnjujeta druga, ne, ki sta druga za drugo nekako pogoj za funkcioniranje, vendar pa tukaj govori, da bi civilna družba pa zdaj lahko nadomestila politiko, ne. To pa seveda, take ideje so bodi si iluzorne, bodi si celo nekako problematične. Ne. Namreč civilno družbo težko razumemo kot nekega poenotenega akterja. Ne. Pač civilna družba, razen v nekih zelo konkretnih zgodovinskih okoliščinah, ne, ko se je recimo neka civilna družba poenotila, ali pa recimo primer koncem 80-ih let, ne, ko se je recimo zaprejajoče demokratične organizacije, ko so se nekako združile zoper tedani nedemokratični komunistični režim, vendar to je bila neka hipna situacija stran nekih konkretnih okoliščin. Sicer pa v nekih normalnih razmerah pa je civilna družba heterogena. Ne.
V bistvu tukaj imamo dejansko tako različne akterje, ki zasledujejo izjemno različne cilje, na različne načine. Seveda, tu temo seveda, da obstaja neka zahteva, da spoštujejo recimo neke demokratične standarde, da pač spoštujejo ustavna načela. Vse, kar je preko tega, ne, je pa dejansko takšna stopna tukaj diferenciranosti, takšna stopna heterogenosti, da tukaj ne moramo v civilni družbi govoriti o neki enotni kategoriji. Ne. In tudi recimo, to vrstne recimo, tendencije, da govorimo o civilna družba, mora početi to in to. Ne. Recimo neko tako kar teleološko razumevanje civilne družbe, pogosto zelo močno ideološko pogojeno. Ne. Tukaj civilna družba seveda igra neko pomembno vlogo, nikakor pa recimo ne more ona, da dimo, voli države ali pa tudi upravljati z posameznimi institucijami. Mogoče samo dodam, da ne vem, primer, ki je malo povezan tudi z vprašanjem referendumom in tem, kar je pred Tomšič govoril. Vem, zdaj se dogajalo prejšnje leto v Nemčiji ta pobuda Študrat 21, ki je recimo en primer, kako se je pokazalo, da neka skupina državljanov, ki sploh nima potrebnega števila za referendum, ne, kako je dosegla, da se je prvič v neki nedavni zgodovini se v Nemčiji dogodil nek proces, 6-mesečni pogajanja, pogovarjanja, posredovanja med zvezno vlado, med vlado Baden-Württemberga, med različnimi strankami, aktivisti in pa naprej. Vmes je bilo tudi nasilje, neke nesmrtne nasrečo žrtve, bile so seveda hude, tudi zdravstvene države so imeli določene kot težave zaradi teh protestov, kar žalostno, ne, pa do tega prišlo. Ne hočem reči, da v nekem smislu tukaj vidim nevarnost. Ne, zbrači, politika se ne bo zavedala, da strinja se s kolegom Tomšičem, civilna družba ne more tega prevzeti, ampak politika pa mora delovati, kakor da civilna družba stoji kot nek akter, ki vendarle gleda, ne, kaj počne. In tukaj, ko se pojavi to vprašanje nezaupanje, recimo v tem konkretnem primeru tega te gradnje železnice, ne, če razupite, je šlo pa za to, da sta trčili dve sferi in tudi sam nisem prepričan, če je ta rešitev seveda dobra za prihodnost. Ne, ker potem se oblikujejo različne skupine, ki so tudi spet interesne skupine, tudi na strani civilne družbe in potem je to nekaj vrste kapitulacije politike. Ne. Zato jaz mislim, da vendar treba precej resno razmišljati o tem razmerju in pokazati prav na razmeru civilna družba politika, da mora politika vzeti resno te opozorila, ki so iz vseh vrst, pač od mladih do starejših generacij po celi Evropi in seveda, sem rekel, prisluhniti oziroma znati kljub temu, da zastopa svojo politiko, za katero je izvoljena, za katero ne tudi se odgovarja, tem različnim pobudam in nekako prispevati po temu, da bodo državljani lahko v tem nekem idealnem smislu bili del neke, recimo, kot se rekel, ureditve, ki pravi demokracija. Zato jaz mislim, da tle so seveda še problemi, ki nas recimo čakajo in mislim, da niso omejeni. Še eno vprašanje. V lansko leto recimo smo imeli kar nekaj uspešnih pobud, tudi v smislu civilne iniciative, eno smo povedali kolega Pizdir. Po drugi strani pa, če se spomnite, ker je tudi neke mere aktualno, zdaj, ko gre za neke bolj etablirane dele civilne družbe, če se tako izrazim, pa imamo probleme za njihovo, bi rekel, vpetosti v določene afere. Pa me zdaj zanima recimo vaše mnenje, ali je mogoče neka etabliranost civilne družbe, preveč dolgo obdobje, mogoče tudi pomeni neko potencijalno smrt za njeno učinkovitost, za razliko od takih bolj spontanih pobud, ki je nadvorijo državljanje. Vprašanje se mi zdi, da je že skoraj pretežko za me, ker sem sociolog, če bi me naslovil, če bi si transformiral to vprašanje v ekonomijo, ne, rekel, da stara družba še ne pomeni, da ni inovativna. Ne. Kar je pa zagotovo odvisno od konkurence na trgu, bojno rečeno, civilnih družb. Zdaj, če je ta množina civilnih družb, ki obstaja, blokirana zato, ker obstaja kot privesek levo-desne politike, potem je seveda problem. Če obstaja več civilnih iniciativ, več civilnih združenj, ki v bistvu si konkurirajo med sabo, polnijo določene tržne niše, vzemajo z drugačnimi instrumenti v roke svoje delovanje,
potem bi rekel, da sama starost ne more biti funkcija iznihanja njihovega delovanja. Zdaj nekatere problem civilnih družb in te etabelacije slovenskih civilnih družb je zagotovo, da so bili to te večje civilne družbe, ki so štartale konec 80-ih, pač prvi korak za v politiko je. In zato so se sfera civilne družbe se je v neki meri izčrpala v 90-ih letih, ker se je izčrpala tako, da so ljudje hodili v politiko ali pa iz politike nazaj skakali v civilna združenja. Kar je po moje bistveno, je zdaj to, da mogoče koncept metafizičen v najboljšem primeru, ampak da počakamo, da pride do neke implozije znotraj politike in do oživljanja civilne družbe. Zdaj, debata mene spominja na pozno 80-ta leta, ko je bilo veliko vprašanj, kaj je zdaj, kako zdaj, politiki so vsako drugo besedo imeli reforme, zdelo se je brezizhodno, no potem se je pa zgodila institucionalna implozija. Jaz računam, da nekaj tazga bi se morali tudi v Sloveniji zgoditi, ne sicer v takem proporcu, ampak da bojo obstoječe stranke se ali morali bistveno prestrukturirati v svojem odnosu do volilca, ali pa bo ta trg zapolnila še kakšna nova stranka, civilne družbe pa, da bojo nekako se revitalizirale in to brez nujnosti relacije z obstoječo politiko. Kot rečem, nimam nobenega dokaza za to, da se bo to zgodil. Lahko najboljšem primeru to jemljam tudi kot metafizičen koncept, ampak tako to vidim. Če kakšno vprašanje, ja, komentar? Jaz sem zdaj pomalo vprašal, recimo, vprašanje določevanja razvojnih prioritet v Sloveniji. Ne? Recimo, en tak primer je recimo tretji pomol, ne? V Koperskem zalivu. Ali eno ministrstvo za promet najbrž bi dorilo tretjo, pa mogoče četrt, pa pet pomol, če bi imeli dovolj morja. Ne? Recimo, teta drugi, ti pa tam je škočišče, ne? Bi pa radi to ukradili. Ampak me zanima, kako vi gledate na to, da imamo 17 ministrstv in kako se pri 17 glavah lahko določi eno smer, recimo, ali gibanja, ali česar koli. Da. Če bi vsaj bile glave, ne? Ampak, ne, po moje, jaz tako gledam na to, ne, pač vprašanje določenih prioritet je vprašanje pač, ne, tistih prioritet, na katere ne bi sploh politika vplivala, pa imela v rokah inštrumente, da svojimi ukrepi na njih vpliva, po moje zgleda tako, ne, pač tist, ki je vlada, ne, državni zbor, ki ima te politične funkcije, pač izvaja neke prioritete in ko se poteguje za to funkcijo, mora se tako drugače povedati, kakšne bojo njegove prioritete, če je izvoljen. In ljudje pač zvomo tacka drugače. Ne. To je prvi del zgodbe in jaz mislim, da je dosti več kot to. A ne. Mislim, da je ta funkcija volitev podcenjena. Ne. Mi imamo volitve, potem pa tist, ki je izvoljen na volitvah, reče, zdaj imamo pa široko javno razpravo o tem, kam hoče ta država ide. Kaj ste ga delali, ko ste na predvolilnem sporovanju govorili? Niste točno o tem govorili tam. Če ste govorili o čem drugem, potem najbolj niste govorili o pravih stvarih. Zbrav, politve so prvi inštrument, ki ljudje povejo, ok, približno v kjero smer hoče iti. Ne? Druga stvar je pa to, če se pa pojavlja na nekem konkretnem vprašanju konflikta, ne? Recimo, da tisti, ki so bili izvoljeni, imajo prioriteto, recimo tretji pomol, večina ljudi bi imela pa prioriteto škočišče, ali pa en pomemben del ljudi ima to prioriteto. Tleba prije do tega pomena civilne družbe, da se pač ljudje lahko organizirajo, ta svoj interes izrazijo in tudi skušajo skozi neko debato prepričati druge o tem. Ne, ali pa ne, druge potinje, jaz navrjamo v neko zelo znanstveno določenje teh prioriteta, ne, s nekim postopkom, ker se mi zdi, da nima to pravih moril za to, tudi jaz ne vidim, a veste. Zato pa so vsi argumenti
ki se jih jaz ponudil, mislim, da te, ki so kolegi ponudili, v glavnem strukturni. A ne? Mi verjamo, da če se v strukturi, kako se politika v demokracijo dogaja, nekaj spremeni, lahko upamo, da bo rezultati boljši. Ne moramo pa se da reči, aha, vsak referendum bo izvolil nekaj, bo izglasoval nekaj pametnega, ne? In vsaka vlada, ki jo bomo zgodili, bo izglasovala nekaj pametnega. Da grede, štiri ministrstva so pa strnjena. Bilo bi fajn konsolidirati na manjše število. Zato, ker enostavno vsak, ki ima to pristojnost, ne? Pa ne samo minister, to je v organizacijski teoriji zelo znano, ne? Ko ti narediš te departmente, potem vsak razvije neko svojo lastno identiteto kulturo in pride med njimi do prerivanja, ne? Včasih takih sporov kompetenčnih, ki so čez brez veze. Ne? Vsak ima vleče na svojo stran, skuša biti on zaslužen za neko zadevo. Če pa to združeš, ne? Potem je pa na koncu 17 glav, pa recimo 5-6, ki se mora vsesti pa zmeniti, ker je malo lažje. A se ta politika padne? Ja. Ja, jaz bi pa je sam bolj konkretno vprašanje. Na vaši predstavitveni konferenci je Urban Vehovar govoril o tem, da se bo v letošnjem letu pojavil Mesija. Ali zdaj tukaj govorite bolj o teh strukturnih reformah, spremembah, sistema in podobno. Zdaj pojavil se je konkreten predlog Janeza Stanovnika, torej da prevzame mesto predsednika vlade pač Milan Kučan. Pa me tako malo za provokacijo zanima, kaj vi glede tega mislite. Ne? Jem najkrajši. Meni je Janeza Stanovnika pa res ni tako politično, analitsko zanimivo, da bo njemu razpravljali. Pa nisem od slabega misla. Jaz imam podobno kratek komentar. Mislim, da je potrebno, da prije do menjave politične generacije, ampak ne tako, da prejšnja zamenja zbrečna. Še gospod Tomšič mogoče. Ja, no, ok, tukaj jaz nisem avtor te teze o novem mesiju, tako da tukaj bi moral dejansko odgovarjati tisti, ki je to tezo dal v javnost. Ne, kar se pa tiče omenjene pobude, ne, tukaj se mi zdi, da sploh na način, kako je bila lansirana, da je dejansko izraz nekega takega zelo predmodernega razmišljanja o politiki, kako se pokliče nekoga iz, recimo, iz pač preteklosti, ne, neko osebo kot nekega rešitelja, nekoga, ki ga je njegov predlagatelj označil nekako kot nek mit, v katerega ljudje verjamejo. Ne. To je neko tako zelo nekako nemoderno razmišljanje, ne, v smislu tega, da neke strukturne probleme lahko reši nek izjemen posameznik. Ne. To je, recimo, Max Weber je tukaj govoril o nekem karizmatičnem tipu avtoritete, ne, ki pa nekako za neke moderne družbe ni značilen. Ne. Tukaj pač neki družbeni problemov dejansko ni mogoče reševati na ta način, da bomo pripeljali nekoga, ki pač še posebej ne nekoga, recimo, ki sodi dejansko bolj v preteklost, ne, da bo zdaj on na nek, z nekimi hitrimi potezami tovrstne probleme razrešil. Ja, sem samo še ponovit, ne, pač kolega Vehovarja žal danes ni tukaj, ampak ta izjava nekoliko dekontekstualizira takrat, tako da mislim, da šlo je bolj za vprašanje neke vrste upozorilo oziroma razmisleka, ne, o tem, kaj se v Sloveniji dogaja. Da odpira se, da potem razne interpretacijske možnosti, od bolj komičnih do manj, ne, ampak pravim, žal mi je pa, da je mi kolega tukaj, ampak je zadržan. Meni pa bi rekel, da bo Vehovar. To je pa po komičnosti. Sicer pa, no, glede na to, da sta le dva ekonomista, pa da se govori glavno o političnih reformah, pa zgodba, velika zgodba zadnjih tednov, ne, je, kako je državna Adria zložila državni naftni družbi, državni banki in državne more v Romu. A je tle del rešitve mogoče tudi v privatizaciji in da je skratka ta, ko se reče, ne, politični plen, vsakokrat so razmerno manjši, če bi bilo skratka manj premoženja državnih rok. Ja, seveda. Iz vseh razlogov, ki so bliže omenjeni, ampak ja, mislim, ti bi želel liberalni. Ne, jasno, seveda. Mislim, da se to, če govorimo, ne, je mogoče to malo res odgovor na to vprašanje v misiji, je, v takem času, ko so ljudje generalno nezadovoljni, ne, pa ne zaupajo v konkretne nosilce javnih pooblastil, kako se temu lahko reče, obstaja vedno ta nevarnost, ne, da bo prevladal nek populizem, mesija, ki bo tudi, kot je Urban rekel,
štano prevarjeno mehko diktaturo. Zato je tako pomembno, da razmišljamo inštitucije po pravilih, po strukturi. Ja, in ena od teh zadev je tudi državna lastnina, ker pač daje še toliko večjo moč in še toliko otežuje. Recimo možno je trdita, ne, da je prav zaradi državne lastnine, ne, so bili regulatorji v Sloveniji ves čas pod strogim nadzorom, da ne bi koga preveč nadzira. Ne, to pa te primere, ki jih je Rado prej omenil, vsi izhajajo iz tega, ne, da pač je bil nek jasen nacionalni interes, ne, da se pač, ali neka združitev dopusti, ali da se nekaj prevzemu ne gleda pod prste. In še to bolj jasno je bila ta zadeva, ker je pač bila država lastnica. Ne. Če bi šlo zgolj za zasebna podjetja, najbrž tako močne politične podpore, večina teh podjetij ne bi mogla. Jaz bi načel vprašanje dvovladja. Mi imamo namreč dve vladi. Ena je na Erjavčevi, ena je pa na Gregorčevi. To se najbolj vidi v zunanji politiki. Ko so se sprli glede arbitražnega sporazuma in arbitra. Ne? In zdaj je ta isti arbitr, ki ni bil primeren za arbitra, ne? In čeprav ima omejitev po zakonu o sodniški službi, predsednik ustavnega sodišča. Namreč vemo, da vsi sodniki morajo iti s 70 letom v penzijo, ne? Ker je pač tak zakon o sodniški službi. Drugo je pa, kjer jaz vidim še temeljni problem civilne družbe, je dvovladje tudi na tem področju. Namreč mi imamo plačljive civilne družbe, od države plačljive, ne, ki se predstavljajo kot civilne družbe. Imamo pa civilne družbe, recimo to, kar je gospoda Prizdirja, ki ima pa konkretno pobudo. Če mi lahko nekdo to pojasni. Podobno je kot v politiki. Ne? Eni grejo v politiko, zato da jo kredite plačali, in pa svoje prijatelje jim rento zagotovili. Eni grejo pa v politiko, kaj je zdaj iz kjerega drugega razloga. Upam si domnevati, da tako, kak gre obrtnik, ploščice polajš. Bodmo realni, saj kaj se ekonomske politike izvajanja dela je to kmečko pamet in obrtništvo, nobena znanost. Civilne inicijative so pa čisto enaka zgodba. Nekatere z veseljem visijo na državnih sejskih in jih najbolj to razburi, ko se proračunska sredstva za njih skrčijo in se z leti evoluira potem v neke civilne družbe, ki jasno postavijo, za koga so na politični strani. Pomeni, da si zagotovijo svoj neposreden dostop do proračunskih sredstv. Zdaj nekaj manj je civilnih inicijativ, ki so pač civilne inicijative, zato ker se jim to zdi prav. V lanskem letu mislim, da smo imeli velik bum te zgodbe. Naše društvo je bilo samo ena izmed teh. Tukaj so še Očistimo Slovenijo, ki je dejansko uspel več, kar je celi državi v 20 letih uspel. In tukaj so še Trboveljčani. Mnenje vseh nas treh, ne, ki se dobro poznamo in sodelujemo, je, da je to lahko en svetov vzgled, da se razume, da neke stvari narediš zato, ker imaš občutek, da je prav, ne pa zato, ker potrebuješ kariero iz tega početi. Ne. Ne vem, če sem kaj odgovoril. Ne, ne samo še eno vprašanje bi prosil, bom dopolnil s tem smislu, kolikšni so pritiski, namreč mi smo tudi en del take civilne družbe za pravno državo, pa me zanima, ne, da, kdaj so z vami obračunavali, ne, ker z nami obračunavajo, ne, zato sprašujem. Prvi dni sem imel nobene take izkušnje, slabe zelo zavis. Zelo hreče so sam pozitivne izkušnje, nisem česa doživljal. To je pač odvisno, pa od telesa, kdo je prizadetno. Kot kar sem v medijih, so plusi in minusi in sploh več ne opazim, kaj so tisti mediji. Ja, to se pomeni tudi, da vas določeni mediji ne upajo ignorirati, kot kar se pri ostalih civilnih družbah tudi dogaja. Zelo verjetno. Prevelika zgodba je letala. To je bil stvar medijev.
Jaz bi še vprašal, ko se pogovarjamo o civilni iniciativi. Koliko delež pa lahko gre to civilna iniciativa? Mi imamo, imamo parlament, imamo sprejema zakone, vlada je dolžna, da izvaja, da vodi državo. Recimo, en del prebivalstva se odloči, da ne bo spoštovalo nekih ukrepov, ki jih je država na nek način dolžna urejati. V mislih imam recimo obrambo, ki zdaj dela povečan poligon, tam Pučko pa to. No in zdaj tečejo okrog te meni in debate o tem, da krajani Pivke seveda ne morejo poštiti, da bi država naredila ta poligon. Zdaj, to je zdaj tudi civilna iniciativa tistega kraja, tiste občine ali pa tudi nekaj širšega terena. Tle gre za eno nasprotje. Ne. Država mora svoje vojake nekako usposobiti. In to je program in to je država. Ne. Civilna iniciativa pa reče ne. Koliko delaš, recimo, na take stvari gre? En tak pozitiven odgovor na to dilemo ne, bi bil, da se mora država vprašati, kaj je pravzaprav tisto, kar te ljudi tam moti in iti z njimi v neka pogajanja. Ne. Zdaj, verjetno si niso vseh problemov zmisleno, ker jih govorijo ne. In verjetno si te problemi niso nerešili. Ne. Morda, ne, prav, očem je treba nekaj ponuditi v zameno za to, da imajo tam nekaj česar nihče ne bi repnel pri sebi doma. Ne. Mogoče je pa kdo drug, ki bi za manjšo ceno pa z manjšimi nasprotovanji to imel. Vse isti problem nastane, če se vprašate, kam boste odpadke s kaškega metala, pa še vrsto še drug. Ne? Ampak to so problemi. Ne? In drugače kot z nekim pogajanjem se ne da rešiti. Tako to civilna družba ni čudežni odrešitek te države. Moj del tega. Civilna družba ni. Ni preveč, ni zapričevati, da je to to. No, to, kar v tem konkretnem primeru, ne, primer Pivke oziroma tega vojaškega vadbišča, to je recimo tipičen primer tega, kar se v sociologiji imenuje NIMBY efekt, to je kratica iz angleščine, ki pomeni not in my backyard, se pravi, da in te inicijative se pojavijo običajno takrat, ko se poskuša v nekem okolju postaviti nek objekt ali pa narediti nekaj, kar je za ljudi sporno, od recimo odlagališča odpadkov do vrtca. Tudi lahko tudi vrtca, recimo konkretno, ja, zelo različni razlogi so. Ne? In potem pač pride pač do tovrstne organizacije, samoorganizacije recimo. In jasno, to, kar je Janes rekel, ne, tukaj je v pač določenih primerih so smiselna neka pogajanja, ne, med recimo, ali pa, da pač država pač se ponudi tistemu okolju neke dodatne beneficije ali pa nekaj nadomestila. Ravno v primerih, kjer je pač ta inicijativa takšna, da je pač v nasprotju z nekimi recimo temeljnimi standardi. Ne. In tukaj pač pridemo od tega sploh same narave civilne družbe. Tukaj pač moramo se izogniti vsem tem, kar smo danes, kljub sem temu, kar smo danes govorili o civilni družbi kot nekega dejavnika demokracije, neki idealizaciji demokracije. Če je, da je civilna družba pa zdaj tudi neka kaj sem, čarobna palica ali pač nekaj, kar bo rešilo vse probleme. Ne. Civilno družbene organizacije lahko delujejo na različne načine, lahko se delujejo različne cilje, tako neke, ki so javno korist, kot tiste, ki niso v javno korist, ki ščitijo zgolj neke partikularne interese. Ne. Tukaj tega se je treba vsele zavedati, ko govorimo o neki recimo demokratični vlogi, ki jo opravlja civilna družba. Predlagam, da vprašanje tam ne? Še vprašanje. Tukaj v bistvu uporabljam eno tako dosti idealizirano pozornost, kot je Matej še rekel, civilni družbi. Po eni strani kot masovno odspodeno zgodno mobilizacijo ljudstva, po drugi strani kot zgolj in samo opozicija države. V bistvu pa pozabljamo na druge karakteristike civilne družbe, ki so pa dosti raziskane v Evropi zadnjih 10-20 letih, in kaže na to, da se civilna družba profesionalizira, da je dejavnost civilne družbe odvisna predvsem od tega vodstva, kako usposobljeno vodstvo ima, in da vse močne, tudi preko transparentnih mehanizmov, sodeluje v konzultativnih procesih pri političnem odločanju.
Na primer, v Evropski komisiji je konzultantov več kot akademikov. Ena petnajstina konzultantov na splošno prihaja iz civilne družbe. In te tovrstne organizacije, če jih primerjamo z drugimi političnimi subjekti, med ljudmi tudi uživajo veliko zaupanja. Nikoli pa se ne, torej tudi včeraj smo, ravno včeraj mislim, da je bo objavljeno, smo v Sloveniji dobili register lobistov. In vprašanje je, če kdo zdaj pomisli, ne, a bo zdaj civilno družbeniki se tle, seveda se tudi oni vplivajo, ne, torej zagovarjajo interese nekaj določenih skupin. Zdaj, kar zdaj v Sloveniji ne postavlja pa vprašanje odgovornosti civilno družbenih organizacij, ki poskušajo vplivati na politike. Primer odgovornost sindikata, odgovornost ekologov, ki vplivajo, ne. Torej, kje je zdaj ta njihova odgovornost, ker vprašanje, glede na to, da tudi niso izvoljeni od ljudstva, ali gre tle za demokratične principe, ali so, ali oni zastopajo večinsko populacijo, ali zgolj nek del populacije. Najče to razumemo. Ja, se, ravno zaradi tega, ker si zdaj omenila, pač civilna družba ne more biti tista, ki recimo upravlja z političnimi institucijami ali pa kakšnimi drugimi institucijami, ne, ampak je to lahko samo demokratična politika, ki je izvoljena, ki je odgovorna, ne, medtem kot... Vpliv pa ima. Vpliv pa ima, vpliv pa seveda ima, ne. No, že seveda, ampak veš, če jaz želim vplivati, jaz imam najbolj pravico vplivati na, poskušati vplivati na odločitve, ki jih demokratično izvoljena politika sprejema, in če imam to pravico, imam tudi pravico, da se povezujem z drugimi ljudmi in skupaj z njimi vplivam na to. In to je potem eno od teh civilno-družbenih gibanj. In seveda, če naredim civilno-družbeno gibanje, si bom želel, da ga vodijo ljudje, ki so profesionalni, ki so strokovnjaki, ki imajo ogled, ki bodo imali resne konzultante. To je pač nek podjetniški proces v narekovajih. In tist, kar mi razlagamo, je samo to, vsaj jaz, no, to zase rečem, če je ta proces odprt, ne, če je dostopen, vem, potem bo najboljš njegov rezultat na koncu boljši, kot če je dostopen samo nekaterim, nekim dirigiranim civilnim družbam, ali pa če so te civilne družbe celo zavržene, te na kar lahko vplivajo. Vse sindikati niso ženska kot to, kar si rekla, samo imajo institucionalno zelo velik vpliv, medtem ko drugi, ki podobno, podoben način zastopne interese neke skupine ljudi, pa tega nimajo. Ne. To je problem. Sedaj pa, jaz sem že trikrat rekel, najboljšno moram počepati, da bo sam od sebe, ker vedno dobre pobude pa prave pobude. Ampak tukaj se vrnemo potem k politični kulturi. Ne? Če gremo na Trbovlje, ne? Ker je predsednik vlade bežal pred Trbovljami, ne? In potem, ko je v bistvu minister za zdravje bežal pred določenimi problemi, kje smo potem? A je pol svoj smihšel spod med civilno družbo? Zato sem recimo jaz omenil, ne? Mogoče da se zdelo se skup malo odmaknjeno, ker pa če drug pogled, ne? Na problematiko, mogoče bolj etičen, filozofski, ampak ravno, ko sem imel politično kulturo, ne gre samo zato, ker sem očitno v medijih, kaj se, kako se, ne vem, v odmevih na levo pa na desno postavlja ljudi, in to je še nekaj globljega, kakšna vsebina recimo določenih obračunava, ne, in kaj se potem pozablja. Recimo, ravno sam sem tudi imel namen povabiti ali organizirati kakšno srečanje z vprašanjem tega lepanja teh stvari, ne, ker se mi zdi, da tukaj gre za eno pač ignoranco, nekdo pač živi v nekem okolju, ima otroke in pač ima popolnoma negotovost, popolnoma negotovost glede svoga življenja. Kdo drug ima pač tega problema ne zazna. To je vprašanje politične kulture. Ne? Se pravi, tukaj se začne. Ne, tisto druga so pač priveski v tem, kako se razne civilno družbene skupine, kot se neko lepijo, ne? A so to post-marksistične, post-komunistične, če rečemo, ne? Post-nacionalne, post-klerikalne, kar po žetih, termo je lahko stotine naštel. Ne? In mislim, da je kljub temu, to, kaj kolegica rekla, odgovornost, seveda to vprašanje ne moramo rešiti kar tako, da bomo sebe potegnali za glavo, ampak ne, pa dvignali, ampak da bomo vprašali se, kaj je torej, tisto, kar pojmujemo pod pojmom, ne, demokracije in svobode. Prav, to niso floskole, ne. In tukaj se začnejo stvari, ki posegajo v vrednostni sistem. Ne. In pač načrtujemo neko razpravo drug mesec na to temo, ne, vrednot, in pripravljamo in mislim, tam se bomo dotaknili pa tega.